Nocoj v temi dneva ministra za zdravje in gospodarstvo na nasprotnih bregovih Tomaž Gantar predlaga zapiranje vseh nenujnih gospodarskih dejavnosti, Počivalšek za postopno sproščanje ukrepov. Danes se izteka ultimat Madžarski in Poljski glede pripravljenosti na reševanje blokade svežnja za spoprijem s pandemijo. Bi lahko v Bruslju sprejeli načrt B in zaobšli dve državi članici. Komentar dr. Milana Zvera. Sindikat vojakov Slovenije uložil tožbo proti Jadranki Juras zaradi razžalitve. Pogovarjali se bomo s predsednikom sindikata Gvidom Novakom o spoštovanju pariškega podnebnega sporazuma in aktivni vlogi Slovenije pri zelenem načrtu Evropske unije, pa danes v studiju z ministrom Andrejem Vizjakom.